Društvo Zdravje za Posavje je zbralo okrog 100 tisoč evrov za nov mamograf in spomladi so v bolnišnici začeli s postopkom izbiranja ustreznega aparata. Sočasno je nekdanja direktorica podala odstopno izjavo, zato je svet zavoda postopek nakupa ustavil do izvolitve nove direktorice. Bolnica Brežice je že izbrala izvajalca za dobavo mamografa, podpisana je pogodba, tako da računamo, da bomo v jesenskih mesecih ta mamograf tudi dobili v našo bolnišnico. Želeli bi pridobiti še preventivni program Dora, ker ga zdaj zaradi zastarelega analognega mamografa nimajo. Postavili smo že kontakt z onkološkim inštitutom in upamo, da bodo program Dora v obsegu, ki je namenjen našim posavkam, izvajali na našem novem mamografu v naši bolnišnici. Mamograf ni ne prva, ne zadnja oprema, kupljena s pomočjo donacij. Na tak način ljudje sporočajo, da brežiški bolnišnici zaupajo. Je med najbolj uspešnimi pri skrajševanju čakalnih dob. Do konca leta bi lahko opravili še 50 operacij kile in 50 operacij holeciste, sprejemajo pa pacijente iz vse Slovenije, ki nedopustno dolgo čakajo, pravi direktorica. Za dodatni program naj bi bil denar zagotovljen, sicer pa bolnišnica od zagona urgentnega centra kupiči izgubo. Vendar računamo, da bo država izpeljala svoj program pomoči bolnišnicam, o katerem se sedaj govori in da bomo tudi mi deležni določene finančne pomoči za premostitev likvidnostnih težav. Računajo tudi na sklenitev aneksa z zdravstveno blagajno za dvig cen bolnišničnih storitev, ki so nespremenjene od leta 2014, še dodaja.